Hvala lepa najprej seveda Marjanu, ki je organiziral današnji shod. Sicer pa naj vas najprej vse skupaj pozdravim. Ostijarej Ajdovščina in Ostijarej Primorska. Sam prihajam, kot veste, iz Štajerske. Sem in po očetu in po mami Štajerc, sem pa tudi malo Primorca, ker sem rojen v Kopru. Res je, da je Koper južna Primorska, ko vi rečete temu Istra, torej naša slovenska, ampak kakorkoli, tudi sam se čutim malo pa vseeno Primorca. Čeprav potem vse življenje praktično živim na Štajerski, to se mi tak verjetno zelo sliši v mojem naglasu. Vesel sem, da lahko danes pregovorim vam tukaj zbranim in vas nagovorim v prvi vrsti, pojdite v nedeljo na volišča. Glasujte za tistega, ki vas bo najbolj prepričal, ali pa zaradi mene prečrtate vse glasovnice, samo pojdite tja. Zakaj? Zaradi tega, ker vsi, ki ostanete doma, vsi, ki ne greste na volišča, omogočite, da imamo še naprej to, kar imamo teh 20-25 let. In to je največja napaka. Ni res, da ne moremo ničesar spremeniti. Lahko spremenimo in bomo spremenili z vašo podporo, ampak najprej je treba iti na volišče. Zakaj, se bom kdo mogoče vprašal? Zato, da nam ne bodo mogli ponarediti volitev, kajti to počnejo. Organizirano delajo na tem. Mi poskušamo, danes moramo dati seznam naših poverenikov v okrajne volilne komisije. A veste, kaj nam govorijo z državne volilne komisije? Da ne poteka povsod enako. V nekaterih volilnih odborih in komisijah štejo glasove, nekaterih pa zapečatijo in jih nekam pošljajo. Kam jih pošljajo, vas vprašam? Nobeden ne zna odgovoriti. Rekli smo, da bi želeli imeti svojega predstavnika v državni volilni komisiji in so nam odgovorili, da na dan volitev pa državne volilne komisije ni v Ljubljani. Ja, kje pa potem je? Kam se stekajo ti glasovi prešteti? Mi imamo že čez eno uro po zaprtju volišč, so že kar podatki. Toliko odstotkov je glasovalo za tega, toliko za tega. Ja, kako? Če državna volilna komisija po njihovih besedah sploh ni nikogar v Ljubljani. In kam potem prihajajo ti podatki? Kaj se s tem dogaja? In kako je možno, da v isti državi, ena volilna komisija, okrajna, šteje glasove, druga jih pa zapečati in jih nekam pošle? Kam jih pošle? Je pa se nič ne znajo povedati. To imamo mi. In če je to ljudo vlada, jaz uporabljam naš star domači izraz, ljudo vlada, bom tudi pojasnil, zakaj ga uporabljam. Ne demokracija, ljudo vlada, to je ljudska vladavina. Mi Slovenci smo eden izmed narodov z najstarejšim izročilom ljudske vladovine, ki pa so nam jo uničili tujci. Že davno, davno, še ko je bila karantanja, takrat so nam vsilili feudalizem in vsilili so nam institucionalno krščanstvo. Institucionalno. Jaz ne govorim, nimam nič proti ljudem, ki so verni, da se razumemo, to je stvar intimna zadeva slehernega posameznika. Drugo pa je institucionalizirana religija, ki je seveda v Vatikanu, to je nekaj povsem drugega. Tega pa nikoli nisem podpiral in ne bom podpiral, ker je zlagano. Sem pa sam veren. Mogoče se bo kdo vprašal, kaj nosim okrog vrata, nimam kravate, ker me noben ne more vleči za kravato. Imam pa staro slovensko znamenje, imenovano Triglav, to seveda ni gora, to so trije svetovi. Jav, nav in prav. Verjamem, da o tem bolj malo veste, ampak ne bom zdaj tu razlagal zgodovine. Hočem reči to, to je naše starodavno znamenje, še predkrščanstvo. Predkrščanstvo, zato ga imamo okoli sebe, okoli vrata, namesto kravate. In še enkrat, ob tej priliki, vas pozivam. Mislite svojo glavo. Ne nasedati te propagandi, katere smo priča v naših medijih. Predhodnik je že nekaj o tem spregovoril. Glejte, to ni volilna kampanja. Mediji bi morali spremljati volilno kampanjo, oni pa jo izvajajo, načrtujejo in to cenzurirano volilno kampanjo. Ljudi pa nenehno zavajajo z nekimi zlaganimi rezultati, zlaganimi anketami. Govorijo, da je Borut Pahor bo zmagal v prvem krogu. Ja,
bo zmagal, če boste vkradli glasove ljudem, potem se bo res to zgodilo. In če vas bo preveč ostalo doma, ker potem bodo ti ljudje, ki imajo korist od tega, kar počnejo, to pa je načrtno ropanje nas, vas tukaj, naših staršev, otrok, vseh skupaj, načrtno ropanje našega premoženja. Ukradli so nam državo, ukradli so nam premoženje. Vemo, da je 75 milijard. In to je minimalno, kajti to so podatki iz ameriške organizacije. Iz ameriške. Vemo, da je tega še bistveno več. 75 milijard našega denarja so ukradli. To je 10-letnih proračunov Republike Slovenije. To je 10 let popolne sociale za vse vas, za vse nas, tiste, ki seveda to potrebujo. To so nova delovna mesta, ki bi jih imeli, pa jih zaradi tega nimamo, ker so ti tajkuni ukradli ta denar v sodelovanju z poslanci in z vladami in z ministri, ustavnimi sodišči in vsemi ostalimi ljudmi, ki v tej organizirani kriminalni združbi sodelujejo. Ukradli so nam to, odpeljali v tujino, danes pa moramo mi tukaj živeti od 290 evrov nekateri, ker nima službe. A je to demokracija? Ja, to je demokracija. Zaradi tega, ker moramo vedeti, da je demokracija v resnici izvira iz Grčije, v stari Grčiji pa so v demokraciji poznali sužnje. Vidite? Zato jaz ne govorim o demokraciji, ampak govorim o slovenski ljudovladi. Slovenska ljudovlada nikoli in nikdar ni poznala sužnjev. Bila je prava, naša, narodna, izvirna družbena ureditev. Zato nikoli ne bom za demokracijo, ker v demokraciji so del družbe bili sužnji. Mi pa nismo sužnji, ne bomo sužnji in naredili bomo vse, da bomo znova svobodni ljudje. Imamo priložnost, imamo možnost, samo treba iti na volišča. Seveda, moram vas pozvati, da glasujete za me, če ne bi bilo to malo čudno, čeprav sem vam prej rekel, glasujte, pa naredite makar neveljavno glasovnico. Logično, da vas moram pozvati tudi k temu, da glasujete za me. Jaz mislim, da sem edini med temi kandidati, ki so za predsednika, ki jih lahko gledate, njih po večini lahko gledate na soočenih, čeprav ne, tudi ne vseh, mene pa samo na TV Slovenija in tu pa tam še kje. Znam TV Slovenija zaradi tega, ker je zakon takšen. Jaz se bojim, da meniti tam ne bi bilo, če ne bi bil takšen zakon. Ampak volite, izkoristite svojo pravico državljansko, pojdite na volišča, oddajte glas, čista petka, to sem jaz, številka pet in tudi čista sredina. Kandidiram za podporo Zjedinjene Slovenije. Zakaj Zjedinjene Slovenije? Zaradi tega, ker je naša srčna želja, da presežemo razlike, ki so nastale v naši zgodovini, predvsem te ta zadnje razlike, ki so nastale v drugi svetovni vojni, da nehamo se deliti, kajti delijo nas načrtno. Mi moramo vedeti, da ta, jaz jih bom imenoval, politikanska elita, pa še to kvazi elita, ker to ni nobena elita v resnici, to so prodane duše, ljudje, ki delujejo za interese tujcev, mednarodnega kapitala, multinacionalnih družb, za nas ljudi, za katere bi pa morali delovati, pa ne delujejo. Ničesar niso naredili v dobrobit nas. Mi pa imamo v naši ustavi v 3. členu zapisano, da ima v Sloveniji oblast ljudstvo. To ste vi, to smo mi. Mi moramo to oblast vzeti v svoje roke nazaj od teh prevarantov, goljufov, tatov, razbojnikov. Treba jih imenovati z pravimi besedami. Eni so se predstavili, da so levi, drugi se predstavljajo, da so desni, eni trdijo, da so rdeči, drugi, da so beli, pa modri, pa črni, pa ne vem kakšni vse. Vse to počnejo samo zato, da nas ljudi, navadne ljudi, delijo in sami vladajo in počnejo vse, kar delajo, je v nasprotju z interesi nas, preprostih, malih ljudi, ki pa bi morali imeti po naši ustavi oblast tej državi. Zato moramo nekaj narediti za to, če bomo samo gledali in še slabše, obračili glavo v stran, zatiskali oči, glavo tiščali v pesek kot noji, ne bomo nikoli svobodni. Kajti svobodo si je treba izboriti in ko jo izborimo, jo je treba znati tudi zavarovati. Zato pa je varnost bistvena. Glejte, kaj se dogaja v tej Evropski uniji. Nam so trdili leta 2003, ko je bil referendum
za vstop v Evropsko unijo in v NATO, kaj so nam obljubljali? Vse parlamentarne stranke, spet levi in desni, vsi so trdili enako. Imeli bomo evropske plače, boljše življenje, ne vem kaj vse, varnost, kakšna varnost. A NATO nas varuje? Pa kje nas NATO varuje? Vidimo, kaj se dogaja z arbitražno odločbo. Naše slovenske vasi so jim v Bruslu podarili Hrvatom. Pa niso, da ne boste me narobe razumeli, Hrvati sploh krivi. Jaz, da sem na njihovem mestu, jaz bi še več zahteval. Ko vidiš, koga imaš proti sebi, krivi so ti slovenski politikanti, oni so nas izdali, oni so izdali te ljudi, oni so to preprosto dali Hrvatom. Memorandum, ki so ga poslali v Haag, to je vele izdaja. Ta memorandum je tajen. In jaz sem že po televiziji jasno in glasno povedal, zahtevamo, da se obelodani, kaj je bilo poslano v Haag. To ne more biti skrivnost. Ne more biti skrivnost, kaj je slovenska oblast, slovenska vlada, sploh ni pomembna, katera je takrat bila, je pa to pomembna za odgovarjanje, za ugotavljanje odgovornosti, ki bo sledila. Kaj ti veleizdajalce je nujno potrebno kaznovati. V nobeni družbi, v nobenem družbenem sistemu, nikjer na svetu, v nobenem zgodovinskem obdobju izdajalec ni predstavljal nič dobrega, kaj šele koristnega. Povsod gre za ljudi, ki so, kaj naj rečem, jaz sploh nimam besed za take ljudi, skratka, mi pa imamo na oblasti, v državi, v vladi, v ministrstvih izdajalce. Pa zato se leta 1991 nišče ni boril, leta 1990 nišče za to ni glasoval na plebiscitu, pa vemo, tam smo bili zedinjeni. Zedinjeni smo bili, skoraj 90% smo imeli glasov, vsi smo želeli svobodno, suvereno, neodvisno, pošteno in pravično Slovenijo. Danes ni s od te Slovenije. In leta 91, in prej je bilo povedano, ja, res, sem se leta 91 boril z orožjem v roki kot prostovoljec in sem vodil specialni vod 711. odreda, v katerem smo bili vsi prostovoljci. Nišče od nas, nišče se ni za to bojeval, kaj imamo danes. In jaz še enkrat odgovorno trdim, če bo potrebno, se bom še enkrat boril, še enkrat s puško v roki in mi ne bo žal, tudi če padem, bom pa padel. Ni važno. Ne bom živel v državi, ki ni svobodna. In imamo največjega slovenskega pesnika, Franceta Prešerna. Kaj so njegovi pomembni verzi? Manj strašna noč je v črne zemlje krili, kot so pod svetlim soncem sužni dnovi. Tega se zavedajmo. So nas učili v tem šoli, mogoče smo bili takrat malo premladi. Ampak to so izjemno pomembni verzi in mi moramo vedeti, da je treba za to našo svobodo tudi nekaj narediti. Jaz sem se odločil, da kandidiram na teh predsedniških volitvah ravno zato, da poskusimo najprej skozi vse legalne strukture, ki so nam na razpolago, da naredimo to, kar je nujno potrebno. Koliko, to se pravi, moramo odstraniti te ljudi, ki so nam zavozili državo, nam je ukradli, ne bom spet tega našteval, odstraniti jih moramo od zvodov oblasti, ne smejo več odločati v našem imenu. In mi smo tisti, ki jim to lahko preprečimo. Ampak treba iti na volitve in izbrati pravega kandidata. Vkolikor pa to ne bo uspelo, bom imel čisto vest, vedel bom, da sem naredil vse, kar je bilo v moji moči, se pa resnično, ne bom rekel, da se bojim, ker jaz te besede ne poznam, me pa skrbi, tako bom rekel, skrbi, kaj se bo zgodilo potem. Kaj ti vem, dobro vem, da bo nastopili še težji časi in zna se zgoditi, da bo ponovno na naših tleh prišlo do državljanske vojne. Tega si pa nikakor ne želim in upam in verjamem, da si tudi vi tega ne želite. Kajti to bi bila pa res kapljica čez rob in tisto, česar v resnici ne potrebujemo. To bi bilo samo voda na mlin tem politikantom, tem istim ljudem, o katerim sem govoril, da jih je potrebno odstraniti z vodo odločanja. Jaz upam, da nisem bil predolg, upam, da tudi nisem povedal česa, kar vam ne bi bilo všeč. Govorim iz srca, videli ste, da nisem imel napisanega svojega govora, povedal sem to, kar mislim in za čem stojim. Lahko samo to povem, da v primeru moje zmage na predsedniških volitvah bom deloval izključno in samo v sodelovanju z ljudstvom. Ne z temi poslanci, kajti ti poslanci, ki jih imamo zdajšnjega zasedanja in tudi prejšnjih, so povzročili protiustavno stanje.
Predsednik, ki ga imamo, dopušča protiustavno stanje. Predsednik vlade in ministri sodelujejo v tem protiustavnem stanju. Jaz vam samo to lahko rečem, da bom poskrbel, da bo konec tega protiustavnega stanja, da bomo vzpostavili najprej ustavno stanje, potem pa sprejeli svojo lastno novo ustavo, kajti te ustave, ki jo imamo danes, nihče med vami in nihče v Sloveniji, razen peščice ljudi, ki so napisali, nismo nikoli sprejeli. Nikoli nas niso niti vprašali, ali se z njo strinjamo. Zato sem zato v svoj program uvrstil točko, da bomo tudi sprejeli novo ustavo. To ne bo čez noč, za tako stvar, ki je zelo odgovorna, je potrebna daljša razprava, v kateri morajo sodelovati ljudje. Zato potrebujemo aktivne državljane, predvsem pogrešam mlade. Mladi so bili vedno gibalo razvoja napredka, ključni pri spremembah so bili mladi. Seveda, razumem pa, da jih danes ni, kajti ti politikanti, levo desni, so naredili vse, da jih ne bi bilo. Ker potem lahko delajo točno to, kar si zaželijo in to jim očitno uspeva zelo dobro. Ampak verjamem, da se bo tudi mladi prebudili, mislim, da v določenih delih Slovenije se to že dogaja. Na zadnje bo to v celotni Sloveniji in ko bo se zgodilo, to nas ne bo mogel nihče več imeti za norca in tudi nas ne bo mogel več nihče krasti, niti nam države uničiti, to, kar je očitno njihova želja. Tako da ne bom več nadaljeval, jaz mislim, da sem povedal bistvo. Zahvaljujem se vam, da ste se danes udeležili tega shoda. Vesel sem, da sem med vami. Vesel sem še enkrat, da sem na Primorskem. Od tukaj grem naprej v Novo Gorico. Tam imam še eno srečanje danes. Jutri pa na južni del, se pravi na našo obalo, v slovensko Istro. Potem nazaj se vračam spet v Ljubljano, kjer imam še neke obveznosti jutri, potem pa v Maribor, kjer moram biti seveda prisoten na nogometni